Ir greitai susidlaučiau pracam, kad pač v mislu najcenej žgrevanje po moje logike za novo hišo. Poleg tega še zdravo. Nobenih posegov v obstoječo hišo ni bilo potrebnih. In ko sem pa rekel sinu, videl, da imajo to novo generacijo iz Turmalina, sem si rekel, tole bo ta varianta. In moram reči, da sem zdaj izredno zadovoljen, da imam tudi porabo v primerjavi sosedi, ki imajo konvencionalno ogrevanje dosti nižjo. Fajn je, ker ni benga dela s tem. In predvsem je pa učink, bi rekel, čist drugačen, kot pri klasičnem ogrevanju. In tudi dosti manj prahuje po stanovanju, tako da mislim, da se nisem zmotil. V glavnem zadovoljen sem tudi s porabo. Jaz imam v najhujšem mestu, z obzirom na to, da imam vse na elektriko, da nimam drugih stroškov, 270 evrov, ogrevam pa približno 150 kvadratov. In se mi zdi v primerjavi s sosedom, ki je tole dvojček, pa je čisto identična zgradba, prišparam kar ene 40% v primerjavi z njegovim klasičnim načinom ogrevanja. Fajn je tudi to, ker je občutek toplote čisto drugačen pri tem ogrevanju. Se zdi bolj naraven, tudi mimo nastavljena 21 stopinj, pa se mi zdi, da je približno tak občutek, kot da bi imeli pri klasičnem 22-23. Tako da to mi je super, no, pa še plus tega gre tole kar po mehko tkivo, tako da ene 5 cm pravijo in se človek res počuti, tudi če ven stop, nam res ga nazebe takoj, tako da tudi to je ena prednost tega. Odločil sem se za Eko sem predvsem zaradi tega, ker so zelo profesionalno pristopili k temu projektu. Jaz sem pač moral celo hišo na novo opremiti. V 24 urah sem imel zelo svetovalc, tako da me je tudi vse razložil, če sem bil še jaz kaj skeptičen. Je moja drago prepričal, predvsem z profesionalnostjo, z pristopom, s prijaznostjo. Vse do potankosti razložil in tudi pol, ki je prišlo do montaže, je bilo vse skupaj zelo dobro narejen, v bistvu nobenih problemov, nič kaj dosti čiščenja po hiši, tako da ne, nisem imel pripomb, kar se tega tiče.